Ja, da ne bojo ljudje lačni prihajali k nam, ne? Oziroma, da bojo. No, kakorkoli. Anja in Tjaša prihajata v našo družbo in obeta se nad vse zanimiva tematika. Dajte si pripraviti zveze, ki ga imate za to, da si zapisujete zanimive stvari, ki jih slišate v naši oddaji. Pa pisalo ponovat tudi potrebujete, kar se tega tiče, ne? No, tole. Tududip. Tududip. Evo. Super. Kar naprej. Hello! Živja! Evo ga, izvoli, draga dama. Živja. Še ena boginja, izvoli. Mata čokoladice pripravljene. Hvala lepa. Veganske in ekološke in še kaj. Kako sta? Jaz ta teden doživljam eno tako osebno transformacijo. Mm-hmm. Se mi zdi, da po res dolgem času dela na sebi, prvič v sebi čutam to res povezano s sabo, s to svojo močno žensko energijo in da lahko iz nje ustvarjam vse. V bistvu, kako, ko si ti res toliko dober v sebi, postaneš magnet za vse, kar si vedno želel, ampak se mi zdi, da smo vedno narobe, saj jaz sem vedno narobe do tega pristopala. Sem rekla, jaz si to želim, ok, zdaj moram zase poskrbeti in bi dobro so, da to dobim. Ampak ta teden sem pa res toliko povezana s seboj in sem v bistvu delam samo na tem, kako se jaz želim počutati in pa tako ful lepe stvari v življenju prihajajo. Se pravi, tudi če bi zunaj zdaj le dežval, bi bila ti fajn? Ja, jaz sem fajn, tako da ne glede na vreme, dejansko ne glede na situacije. Ravno zadnjič sem Tjaši razlagala, da vedno sem slišala te modrosti, ne sme se te dotakniti, kaj drugi si mislijo o tebi, ne sme se te dotakniti, kako drugi so, ampak zdaj res prvi čutam, da kako to je, ne? Da se te dejansko sploh ne dotakne, da opazaš, ampak ti si toliko močno povezan s seboj, res v taki osebni izpolnjenosti, da potem samo obstaješ ob teh ljudeh in njim zrcalaš, kako v bistvu so lahko tudi oni dobri. Bravo, dobar. Evo, na zdravje. S čajčkom. Na zdravje, s čajčkom. Ja, tole pa zdaj ne moram vedeti, da bi tale odgovor lahko presegla. Kako smo ti kaj? Sem kar utihala, če se pomirila. Ja, v bistvu jaz tudi ugotavljam, ne, kako je to. V bistvu skrb zase je osnova vsega. V bistvu, kar ko želiš v življenju si skreirati, če ne skrbiš zase, v bistvu ne moreš postati močen magnet, da to k tebi pride, a ne? No, ampak moram povedati to, da na sejmu, ko smo bili nekaj časa nazaj, da je prišlo ene 10 gledalk, ki so takle prišle mahat in so prišle pokazati, da so se naučile, kako Jezus stresati ven. Super. Tako da to je zelo popularna tehnika, ne, in vsi zdaj to prakticirajo in se vama zelo zahvaljujejo. Evo, da prenesem in ponesem to sporočilo. No, ampak glede na to, da smo pač ljudje taki, da imamo zmer kaj za stres stran, smo pa tudi taki, da si zmeri kaj želimo. In danes bomo govorili o tem, ne, da smo rekli, da bomo o tem govorili. Ja, danes bomo govorili v bistvu o tem, kako si v življenju ustvariti vse, kar si želiš. In v bistvu prva misel, ki jo želim deliti z vsemi gledalci in gledalkami, je to, da v bistvu ti si lahko ustvariš. V bistvu točno takšno življenje, kot si ga ti želiš. Ampak to lahko ustvariš samo na tak način, da si s sabo povezan. Obstaja recimo tak znan koncept manifestacije, ne? In to je, da si daš na svojo tablo viziji tisto slikico, ki tebi to predstavlja, kar si ti želiš in potem se matraš in se silaš, da boš to dosegel in na vsak način, vsak dan o tem razmišljaš in si v aktivaciji ves čas proti želenemu. Ne? Ampak sama iz osebne izkušnje vidim, da tak način mi je včasih prinesel to, kar sem si želela, ampak na poti do tja je bilo pa vedno toliko enega truda in toliko ene bolečine in toliko enega odrekanja stvarem, ki sem si jih želela v zameno za to, da sem pol tist cilj dosegla. In ko pa sem ga recimo dosegla, je šel pa tako le mimo, pa sem imela že nov cilj, k kateremu sem hitela. In sem vam so v bistvu obedve ugotovile v zadnjih pač obdobjih najega življenja, koliko je pomembno, da pristopaš k željam, k ciljem na drugačen, bolj ljubeč način. In še vedno je to, da veš, kaj si želiš, ampak pot do tja ti mora biti ves čas prijetna v užitek. In to dejansko pomeni, da imaš jasnost, kaj si želiš, pa daš namero, prosiš, da se ti izpelje pot življenja tja, da boš to dosegel, ampak istočasno pa tvoja pot do tja ni ves čas polna aktivacije, to bom naredil, on bom naredil, to moram zdaj, on moram zdaj, ampak da si vsak dan znova
daš prostor in čas, da poskrbiš za to, kar je tvoj trenutni da, tisti dan. Se pravi, prioritete za sproti. In ko vsak dan poskrbiš zase, ko vsak dan rečeš da situacijam, v katerih res uživaš in ne situacijam, ki te recimo žalostijo, ranijo, v katerih se ne počutiš dober, v bistvu ti vsak dan krepiš svoj magnet. In vsi vemo, ne, da ko včasih na cesti srečaš osebo, ki je ful dobre volje, pa taka sijoča, jo kar hočeš od k njej, pa se z njo družiti, pa jo kar gledaš, ne, zato ker te privlači ta njena magnetna energija. Na drugi strani pa, če si predstavljamo, da srečamo na cesti osebo, ki je slabe volje, pa jezna, pa vsa taka našpičena, pa sploh nočeš tja pogledati, ker nočeš v bistvu se družiti s tako osebo, ki je v taki energiji. A ne? In v bistvu mi pozabljamo, da to smo mi, ne? Oba vidika smo mi. Se pravi, če ti poskrbiš zase, če ti vsak dan delaš stvari, ki tebe izpolnjujejo, si ti ta prva oseba, ki si je, če pa ti sebe zanemarjaš, če sebi ne daješ časa, če ne poskrbiš za svoje potrebe, si pa ti ta oseba, ki je v bistvu slabe volje in v bistvu, kako ti bo življenje prineslo nekaj, če si ti magnet, ki je vaš našpičen in noben noče prideti v bližino, niti življenje ti noče v bližino prinesti. Se to zdaj, kaj praviš, je ful fajn v teoriji, ne? Ampak do tega prideti, ne, da to spoznaš, ne, ja. Samo da to veš, ne, se mi zdi pa, da kar malo le časa traja, ne? Se kaj, ja. Zaživi kot boginja, ni glih enodnevni tečaj, ne? Ne. Je točno to, ne, mi dve, jaz sem ti še zadnjič rekla, ta modrost je tako preprosta, pač sledi svojim dajom, in poslovi, nežno se poslovi od svojih nejev. To je modrost, ki v bistvu vodi to temo danes. Ampak dejansko je pomembno to, da se ti res naučiš vse prepoznavati, kaj so sploh tvoji daji. A ne? In še zdaj včasih kar tako uide kakšna situacija, v kateri ne prepoznaš, da imaš ti moč izbire, da se ti pač odločaš, jaz si tega želim ali pa jaz si tega ne želim. A ne? In zaradi tega se mi zdi, da je zelo pomembno, da se naslovi to, kdaj imaš ti možnost izbire. Naprimer, te pokliče prijateljica na telefon, tako imaš možnost izbire, ali boš dvignil ali ne boš dvignil. S tem, ko ti ne dvigneš... A ko zazvoni telefon, imaš opcijo, da ne dvigneš? Yeah. Točno to. A ni zdaj super, ko se nam posod izpisuje telefonska, točno vemo, kdo nas kliče. In ne gre se tukaj, da s tem ti zavrneš osebo, ki te kliče. Tukaj se v bistvu ti moraš vprašati, ali si jaz v tem trenutku želim govoriti s to osebo. Lahko, da imaš ti takrat hitiš nekam, pa ti ne paše govoriti. Lahko pa, da v tistem trenutku ti res želiš tudi s to osebo nekaj podeliti in je v bistvu čutek in energija, s katero ti dvigneš na telefon, popolnoma drugačen. Sam res, zakaj bi pa blam sem na izvolite? Ja, točno to, ne? Ja. Mi pa vedno takoj dvignemo. Takoj, ko zazvoni, moraš dvigniti. Saj ta oseba je moja prijateljica, moram dvigniti. Ampak v bistvu, s tem, ko se ti naučiš sebe spoštovati in si reči, v tem trenutku je moja prioriteta to, v bistvu to zrcalaš tudi ljudem okrog sebe in to je ljubezen do tebe. In matematika je nekako takšna. Ko ti slediš svojim dajom, puščica to pelje proti tvojemu obilju. Ko ti slediš svojim nejem, puščica to pelje proti tvojemu pomankanju na vseh področjih. In v bistvu vse take, tudi preproste situacije, ne, kot je ta, da te oseba pokliče, se moraš ti v tistem trenutku vprašati, a si jaz v tem trenutku to želim. Naprimer, druga situacija, ki jo hitro spregledamo, da imamo možnost izbire, je, da imamo neko simpatijo, ljubezen, s katero nismo redno v stikih in potem se ta oseba na drugi strani spomne, da danes bi te pa nekam ta oseba povabila. In ta prva stvar, ki mi naredimo, vse stvari spremenimo, cele naše popodanske dejavnosti, so, da imamo mi čas za to osebo. Ampak tukaj se ne gre, da v bistvu, ti se moraš res vprašati zase, a si jaz v tem večeru želim ta večer preživeti s to osebo? A je ta ponudba, ki sem jo dobil, moj ja v tem trenutku? To ne pomeni, da zavrneš to osebo, to pomeni, da ti v tistem trenutku to situacijo zberaš ali jo pa ne zberaš. Mm-hmm. Koga si ti v zadnjih nekaj mesecih koga zavrnila, ko te je takole zvečer malo povabil? Pa sem. Ja, pa kar povej zdaj malo cifro, no, bodmo odkriti. A ja, kokrat? Ja, bom rekla tako, več kot 50% časa, ko sem bila povabljena, večkrat sem rekla ne, kot sem rekla ja. Bravo, lep diplomatski odgovor. Ja, res, zaradi tega, ker sem prepoznala, da ko rečem da situaciji, ki ni zares moj ja, se ranem s tem. In se jaz tudi, če grem na zmenek, se ne počutim dobro, a ne. V zadnjem obdobju res zelo veliko mi je odgovarjalo, da sem bila sama s seboj, da sem večere preživljala sama, da sem uživala pač v vseh teh stvarih, ki jih jaz sama rada počnem.
In ko sem vedela, da ni mi bilo težko reči ne, ko sem vedela, kaj bo moj da, kaj bo zamenjava za to, čemu bom jaz rekla ne. A ne, in ta občutek krivde, ki se velikokrat prebudi, ko rečemo ne, mine v trenutku, ko se ti zaveš, čemu boš pa v bistvu rekel da v tistem trenutku, ko rečeš ne. A ne. Kaj pa izgovori? Ja, z izgovori je tako. A ne. Vsi jih imamo na zalogi en polhen kupček, ampak sama pri sebi vidim, da kadarkoli začnem z izgovori, v bistvu se je isto, kot da bi sama sebi rekla, nisi vredna, da sprejmeš. Kaj imam izgovor, nimam časa za to, nimam denarja za to, nimam tega za to. Je v bistvu samo to, a jaz to želim ali jaz tega ne želim. Ker če jaz želim, potem bom šla preko tega izgovora in bom rekla, v redu, mogoče trenutno ne vidim poti, kako bom si jaz to ustvarila, ampak vsem si to želim in dajem prostor in dajem namero, naj se izpelje v smer, ki si jo jaz želim. Se pravi, se moramo v vsakem trenutku, ko imamo izgovor, se ga moramo zavedati. In izgovor pride vedno povezan s slabimi občutki, težkimi energijami. V bistvu nikoli ni izgovor, jupi, jupi, zdaj pa bom jaz v to smer šel. Izgovor je vedno, ne morem, ne da se, ni mogoče. Vedno nas v bistvu daje v pozicijo, ko se mi počutimo slabo. In ko smo v tej poziciji, se moramo samo vprašati, a jaz hočem iz te pozicije kreirati svoje življenje, ker če ga bom, potem sem v bistvu ta... Kukor ta slaba oseba, ki je slabe volje, se pravno noben ne bo hotel k meni pridati. Ne? Če pa greš ven iz izgovora, si pa ta oseba, ki sem prej razlagala primer, ki je dobre volje, bo vsak hotel k te pridati. Se pravi, kad te nekdo pokliče, pa te nekam povabi, nimaš mu kaj razlagati, to je da ali pa ne? Ja, to je pa druga stvar. Ne? V bistvu mi smo navajeni vedno naše odgovore da ali pa ne utemeljevati, jih razlagati, se zanje opravičevati. Ampak da pa ne sta samostojna odgovora. In v bistvu, ko si ti pomirjen sam sabo, da rečeš da, hvala, ali pa rečeš ne, tudi oseba ne rabi utemeljevanja. Kar je pomembno, je v bistvu se zavedati, da ko si ti pomirjen z odgovorom, bo oseba sprejela odgovor. No, to pa super, da si povedala tole pri svoji kolegici Minki, opazujem zadnje čase, jo pokličem. Čuj, veš, to je to, a bi šla, a bi, razloži mi. Ona zmiri, ja, ne. Ja. In tako ni ne, nadaljnih ja. Aha, ok, v redu, zdaj razumem. Ja. Tak malo bolj neodrezavo, ampak kratko in drnato. Ja. Gre se za to, ena zanimiva vaja pri tem na začetku, dokler še nisi močan v tem odgovarjanju, oziroma nisi prepričan v tem, kaj tvoj ja, pa kaj tvoj ne. Je, da te ne bo kdo da si najprej. Ja, ampak da si prešteješ najprej do 10, prijeno odgovoriš. Ali pa rečemo od 20 do 30, da so res to prave sekunde. Gre po čas, ja. In si daš ta čas, samo da začutiš na svojem telesu in vsak točno ve, kaj za njega ja in kaj za njega ne. Ampak nam je težko reči ne, ker mislimo, da bomo s tem osebo prizadeli. Ja. In zaradi tega pač mi res trenirava to modrost zdaj, kako prepoznati, kaj je tvoj ja in kaj je tvoj ne, so kar vidva, da ko ti enkrat temu slediš, ti res si lahko ustvaraš vse, zaradi tega, ker si ti ustvaraš prostor, da v tvoje življenje pridajo situacije, ki so res tvoj ja. In takrat dejansko ti lahko prideš od točke A do točke želene točke B, v bistvu z užitkom, zaradi tega, ker življenje ti vedno daje situacije, ki podpirajo tebe, ki tebi dajajo užitek, ampak ti si moraš dovolj, da to sprejmeš, ti si moraš čas, da to sprejmeš. In jaz v bistvu na delavnici Živi kot boginja v bistvu probam ženske naučiti to, da začnejo sebe ceniti, da zadajo seb prostor in prepoznavo, da rečejo, jaz sem vredna dobiti to, s tem, ko prepoznajo, kaj si one res želijo in s tem, ko one se negujajo, najdejo čas zase, najdejo prostor zase za svoj obstoj. In Tjaša v bistvu prek tega, ko kanalizira sporočila Angela, v bistvu dol pa nese izredno jasnost in modrosti, ki ženske podprejo na tem, da v bistvu si dajo moč, da so vredne, da si dajo moč, da je po... Da je tako, kot si one želijo. Da si dovolijo biti. Točno to. Mi pa boginje. Se mi zdi toliko velikrat res dajemo moč odločitve drugim, da imajo moč odločitve za naše življenje ven. S tem, ko se pa ti obrneš vase in ti res začneš samo skrbeti zase, slediš svojim dajem, se ti pa življenje res tako preoblikuje. In to je neverjetno. Ja. Kar bi jaz tukaj dodala je to, a ne? Ženska energija je zelo kreativna energija. In naj namen je ravno v tem, da ženske popeljava nazaj v to njihovo žensko energijo. Veliko žensko začne sodelovati z nama in reče, ampak
se mi te delavnice ne rabimo, vse mi smo v stiku s svojo žensko energijo. Pa jih pa jaz vprašam, ako se pogledaš v gledalo, a si se plepa, a se počutiš privlačna, a se počutiš udobno v svojem telesu, a sprejmaš komplimente, ko jih prejmeš. Ja, mene je Gaja naučila, ko me nekdo pohvali, moram reči, hvala, ker si opazil. In trenirava s partnerjem in zdaj že on isto se naučil. In tudi reče, hvala, ker si opazila. Ja, ne. Sam ne vem, če si verjamem še, ampak okej. Korak za korakom. Vse stvari v življenju so proces. Nič ni v danes na jutra. In tudi v bistvu midve v tej najni delavnici zaživi kot boginja. Zares dajeva ženskam podporo, svojo energijo, svojo zavest, svoje nasvete, zato, da jim pomaga spet začutiti to žensko energijo in da pridejo nazaj v ta stik s to svojo boginjo, ki biva vsaki izmed nas in da se tudi dotaknejo te kreativne energije, ker ženska energija je energija kreacije, energija ustvarjanja, energija, bom rekla, rojevanja novih stvari. In v bistvu, kar ko želiš ti v življenju ustvariti, ti lahko ustvaraš samo, če si v svoji pristni energiji. In zato sva res tako navdušeni. Zdaj letos do jeseni bojo izpeljali samo še eno delavnico z boginjo Afrodito. Kdaj je zdaj le prijave? Kdaj so? Zdaj mava, ta delavnica se začne maja. Okay. Imava pa 11. aprila brezplačno predavanje, tako da povabiva vse gledalke, da se nama pridružijo, da spoznajo. Kje pa? Pri njama v spaju za dušo v Ljubljani. Tako da se lahko pridejo z nama malo poklepetati, naj jo začutiti, videti program te delavnice. Je pa tako, mi dve res se čutiva zelo navdahnjene za to, da ženske spodbudiva na to božansko pot in jaz sem zelo hvaležna, da sem lahko kanal za ta sporočila boginje Afrodite, zato ker vsaka ženska na delavnici prejme tudi osebno sporočila, odgovore na vsa svoja vprašanja in res čutim, da lahko ogromno ženskam dava in midve na tej poti res uživava. Krasno. Tako da je v bistvu zmaga za obe strani. Zmaga. Se pravi, tole me zanima, dajmo ponoviti te datume, ker ja. Jaz sem bolj slaba pri datumih. Se pravi, kdaj se začne? Tečaj se začne v začetku maja, ne? Ja, začetek maja s prvim petkom, to je 6 zaporednih petkov, se pravi od maja do sredine junija. Zdaj predtem je pa brezplačno. Je pa v ponedeljek 11. aprila, je pa brezplačno predavanje, kamor lahko pridejo pogledati, začutiti, če je ta delavnica za njih. Če so pa že odločene, se pa lahko kar prijavijo, pa se vidimo maja. Super. Se pravi, 6 zaporednih petkov. Tako. Ja, zares poskušava priti nasproti vsem ženskam, ker se zavedava, da bi ženske iz cele Slovenije rade sodelovale z nama in se zavedava, da če je delavnica v petkih, si verjetno lažje vzamejo čas zvečer, kakor tekom tedna. Super. Najlepša hvala za tale klepet. Dobila sem par konkretnih napotkov, kako pa kaj, ne? Tako da, evo, kar povem, zdaj, če me kličete, ne pričakovati, da se vam bom oglasila, ker bom najprej sebe vprašala, če se tak počutim. Kakar je, pa je. Sicer pa še kakšna informacija tudi na naši spletni strani www.klepetobkavi.si. Tam lahko najdete marsikaj, vsekakor pa smo odprti tudi za vaše predloge, vaše nasvete, vaše prakse in pa vaše življenjske zgodbe, tiste, ki navdahnejo. Naj vam bo svet lep! Super!